V Sloveniji ni pokrajine, ki bi bila tako močno zaznamovana z vojsko in vojaštvom, kot je to Pivška kotlina. Navzočnost vojske je predstavljala v tem prostoru veliko razvojno oviro, zlasti za turizem. Park vojaške zgodovine je projekt, s katerim smo v Pivki to oviro spremenili v priložnost in to, kar je dolga desetletja bremenilo razvoj turizma, spremenili v gonilo turističnega razvoja. Tudi skupina teh podoficirjev in oficirjev so močno uživali tudi v restauraciji gorda na železniški postaji. So se tudi večkrat zagrabili, ker so malo preveč spili. Moj oče enkrat pa žlahto od Sprešolja so se mogli jih lotiti, ker so bili preveč sitni in nasramni. Tako da pol je to bežalo kje proti Hrastjem in te naši Slovenci pa za njimi. Park vojaške zgodovine je umeščen v staro pivško vojašnico, ki jo je v začetku 30-ih let prejšnjega stoletja zgradila italijanska vojska. Gre za arhitekturno impozanten kasarniški kompleks z jasnim namenom – vzbujati strahospoštovanje po celotni dolini. Park vojaške zgodovine daje zagotovo zelo močan pečat naše lokalne skupnosti. Jaz sem vesel, da nam je ta projekt tako počasi rasel in da smo imeli ta prave partnerje, da smo tukaj uspeli izjemno dobro sodelovanje vzpostaviti z slovensko vojsko, našo vojašnico, z Ministrstvom za obrambo, Ministrstvom za kulturo in da je ta naša zagnana ekipa tukaj v Parku vojaške zgodovine res pa uspela potegniti prave niti skupaj, tako da imamo zdaj en tak zelo zanimiv tudi turističen produkt. Leta 1991 se je Pivška vojašnica zapisala v nacionalno zgodovino, saj so ravno iz nje, 26. junija 1991, na tako imenovani dan prej, že dopoldne na ceste zapeljali prvi tanki jugoslovanske armade z namenom ukali za tretji samostojnost pravkar rojene države. Zanimivo, da mi je Pivka nekako usojena, ker sem dvakrat dobil prekomando v Pivko. To prvič, ko sem služil vojaški rok v Jugoslaviji in sem bil najprej v Banja Luki. In sem potem tistih ostali del vojnega roka preživel tukaj, no potem še v Postojni kot voznik te amfibije BRDM 2. No, druga moja prekomanda pa je, da me je gospod Škof poslal za župnika v Pivko. Sodelovanje Vojaškega muzeja Slovenske vojske s Parkom vojaške zgodovine v občini Pivka se nam zdi izjemnega pomena. Namreč Vojaški muzej Slovenske vojske je skozi vsa leta svojega delovanja uspel zbrati kar zavidljivo količino vojaške tehnike in opreme. Za posameznika se lahko zdi obdobje 10 let relativno dolgo obdobje, vendar za ustanovi, kot sta Park vojaške zgodovine in Vojaški muzej Slovenske vojske, pa je to relativno kratek čas. Zato lahko to obdobje sodelovanja 10 let ocenimo kot izredno dinamično in pa uspešno. Slovenska vojska je začela z obnovo prvih eksponatov leta 2004 in pred 10 leti, v septembru 2006, je bil za obiskovalce odprt prvi paviljon Parka vojaške zgodovine. Park vojaške zgodovine je in bo povezan z imenom Janka Boštjančiča. Ko mi je pred 10 leti približno omenjal idejo o tem parku, si nisem kaj dosti predstavljal, kaj bi to bilo, ker s pojmom park sem povezoval park, rastline, ne pa vojsko in vojaške zadeve. No, ampak potem se je začelo in sem vsako leto bolj začuden. Vidim, da dela ta park vojaške zgodovine v velikem zamahu. Nekaj neverjetnega se dogaja. In zdaj vidim, da iz tiste ideje o parku, za katero sem si jaz predstavljal kakšno zbirko starih čelad in bajonetov, da nastaja nekaj imenitnega. Nekaj, za kar je potrebna tudi
izjemna menedžerska, bom rekel, sposobnost vodstva. Nadaljni razvoj je tekel bliskovito hitro. Med prelomnicami velja omeniti odprtje drugega paviljona in prenovljene komande, pridobitev prvega letala Thunderjet v muzejsko zbirko ter kmalu zatem pridobitev letala Orel kot donacijo romunske vlade. We were lucky enough to make contact with the mayor's office in Pjuka, and they have been very helpful and they've given us a lot of guidance. And also, of course, we've made contact with the Park of Military History, and again, they have known of our plans and they have been enormously supportive. And without the support of the people in Pjuka, the mayor's office, and without the support of the people here at the Park of Military History, finding this place, staying in this place and carrying out our plans would be much more difficult. At the moment, we still live in the UK, but in the near future, perhaps a year, maybe 2 years at the most, we expect to come and live and work in Slovenia. Velik logistični podvig in velika pridobitev za muzej je bil prihod podmornice P-913 Zeta iz Črne gore, ki predstavlja eno glavnih atrakcij muzeja. V bistvu smo prišli zelo nenačrtovano sem. Moram reči, da sem zelo, zelo pozitivno presenečen. Tako nad vsebino, tako nad predstavitvijo, seveda tudi nad vodstvom, nad prijaznostjo, tako da se mi zdi, da ne glede na to, da je to, bi rekel, vojaška vsebina, vejajo iz tega sporočila tudi druge vsebine. Z operacijo celovita ureditev kompleksa Park vojaške zgodovine, podprte z evropskimi sredstvi, je bila v parku dograjena infrastruktura, zgrajen nov paviljon z 2000 kvadratnimi metri razstavnih površin, dokončno obnovljena komanda, prenovljeni eksponati in postavljena nova razstava Pot v samostojnost. Mislim, da je Park vojaške zgodovine Pivko postavil na zemljevid Slovenije, da ni več kraj na poti na morje, ampak da je dejansko kraj, kjer je treba si planirati 2-3 urce, da se ustaviš, da si pogledaš ta izredno zanimiv muzej. Mislim, da so fantje in punce izredno strokovno podkovani, zelo prijazni in jim želimo le najboljše še naprej. Gostje za Park vojaške zgodovine, nekateri ga poznajo že, nekateri pa ne. Zdaj odvisno, od kje ljudje prihajajo in kako so informirani. Že od samega začetka je Park vojaške zgodovine dobrodošel za ponudnike turizma tukaj na Pivškem. V zadnjem letu, v zadnjih dveh letih, odkar je odprt pa dodatni del z zgodovinskim delom, je pa še toliko bolj, zato ker naši gostje, ki pridejo na kmetijo, želijo miru, so bolj pacifistično usmerjeni. Sedaj pa jim svetujemo, naj obiščejo park zaradi zgodovinske vloge, ki jo ima, zaradi učenja zgodovine, kako je Slovenija nastala, kako je Jugoslavija razpadla. To vse naše goste zelo zanima in idealna stvar je, da jih pošljemo v park, kjer na enem mestu vse to izvedo. Najnovejša pridobitev Parka vojaške zgodovine je prihod nemške vojaške parne lokomotive 33-110, ki jo je po medijih in uživo spremljalo veliko število ljudi. Zdaj, vsak prihod novega eksponata po svoje zvenej strani zanimiva stvar tako za nas, kakor tudi za obiskovalce. Verjetno vsem bo ostala v spominu podmornica, prihod vojaškega letala v Vulturi iz Romunije, no pa ne nazadnje ta lokomotiva, ki zdaj že domuje v zbirki Parka vojaške zgodovine. Ko je končno postavljena stvar na svoje mesto, si vsi lahko malce oddahnemo, nazdravimo in tako se vsi pomalo vprašamo, zdaj čez 3, 4, 5 let, kaj bo že spet prišlo nekaj taga, da bomo dejansko spet vsi na trnih. Z uspešno izvedeno operacijo celovite ureditve je Park vojaške zgodovine postal največji muzejski kompleks v Republiki Sloveniji, ki po obsegu ponudbe presega veliko nacionalnih vojaških muzejev v drugih državah z daljšo tradicijo. Park vojaške zgodovine je res za nami 10 let, ene naporne, zahtevne poti, v kateri smo iz tega kompleksa starih pivških kasaren, ki so bile res bolj podobne ruševinam, vzpostavili največji muzejski kompleks v Republiki Sloveniji. Tega smo veseli, na to smo ponosni, brez ambicij pa nismo tudi za naprej, torej cilji morajo biti zadosti visoko postavljeni. Vem, da bi vsi radi slišali danes kakšno obljubo o novih eksponatih. Tega se še ne upamo obljubiti točno kaj in kdaj, ampak vsekakor bo v park prišlo še kaj zanimivega.
Park vojaške zgodovine Pivka ima za seboj uspešno prehojeno pot, pred seboj pa še veliko možnosti in izzivov. V nekaj letih je postal zastavonoša turističnega razvoja kraja in širše regije in pokazal, kaj je mogoče, kjer so doma delavnost, volja in sodelovanje.